Trash je razstava, ki jo v galeriji Jakopič z veseljem gostimo po tem, ko se je že predstavila v Koroški galeriji likovnih umetnosti v Slovengradcu. In ob tem seveda predstavljamo tudi katalog, ki je ob tej razstavi izšel. Zato smo se torej danes ob tem, ko predstavljamo projekte zadnjih 10 let Saša Sedlačka, odločili seveda predstaviti tudi katalog z avtorji in pa seveda z avtorjem samim, ki o njegovem delu pravzaprav največ lahko rečem vedo, kajti z nami sta pisca besedil dr. Petja Grafenauer in pa dr. Luka Omladič. Tole predstavitev smo v bistvu zastavili na ta način, da bo najprej dr. Luka Omladič nekako predstavil tako svoj prispevek, svoje razmišljanje o projektih Saša Sedlačka in pričujoči razstavi ter katalogu, na kar bosta nekako Petja in Sašo med seboj delila nekaj misli verjetno, nekaj interpretacij morda tudi o projektih, ki so tukaj predstavljeni. Tako da predlagam, da kar začnemo in predajam seveda besedo najprej Luki. Hvala pač predvsem Sedlačku, da je pravzaprav v tej svoji estetski manipulaciji s smetmi pač nekako mi dal priložnost, da dodam še eno kratko filozofsko manipulacijo s smetmi. Namreč tudi v filozofijo so pravzaprav mogoče presnetljivo, ne, smeti stopile dovolj zgodaj, tako rekoč na samem začetku. Zelo znano je v tem smislu neko mesto v Platonovem dialogu Parmenid, kjer ne, pač gre še za mladega Sokrata, ne, in mladi Sokrat svojemu učitelju Parmenidu razlaga prve zasnutke te svoje velike teorije idej. Ne, ne, se pravi, veste, ne, stvari, ki so okoli nas, ki se jih dotikamo in tako naprej, so številne, ampak trdi Sokrat, obstaja tudi ena sama, ne, pač ideja teh stvari. Ne, recimo, ideja človeka, ki velja za vse. Ki je ideal in vzorec vsega mnoštva stvari in tako naprej. Ne. In ta ideja, ne, seveda v Platonovi zasnutku obstaja ločeno od otepljivega sveta, v katerem pač zgolj odseva. Ne. No, in zdaj, ne, še preden pač Sokrat do konca pač razvije to svojo veliko teorijo, mladi Sokrat ga ta stari mojster, filozof Parmenid, ne, spravi v neko veliko zadrego. Namreč rečemo, da pa, če smem citirati, ne, Platona, si v zadregi tudi glede tehle stvari Sokrat, ki so lahko videti smešne, kot so dlaka, blato, iztrebek ali kaj drugega nič vrednega. Namreč v zadregi, ne, da bi tudi te smeti, da tako rečem, ne, pač potrebovali svojo idejo. Ne. Kakšna naj bo ta ideja dlake, dreka in tako naprej. Ne. No in potem Sokrat seveda je v zadregi, ne, pravi, včasih me je vznemirila misel, da ni nekaj takega v stvareh. Ne. In ko pridem, ne, potem pravi Sokrat do tega, da se ozrem v te smeti, pravi, se umaknem in odidem, ker se ustrašim, da ne bi padel v kakšno brezno blebetanje in se tam pač pogubil. In potem reče Parmenid, mlad si še, ne, Sokrat, ni te še zgrabila filozofija, ko te bo, ne boš več teh smeti omaloževal. Skratka, vprašanja imajo tudi te pač nečastne, nevredne smeti, ne, svojo idejo. Ne. To je nekaj vrste filozofsko brezno. Ne. In seveda, tukaj gre v stvari še potem zelo globoko, ne, v tej metafiziki smeti. Ne, namreč nekako se izkaže, da smeti pripadajo tisti nenavadni kategoriji zadev, ne, v platonizmu, ki nimajo svojega vzorca, svojega ideala. Ne. Te tako imenovani simulakri, kot so jih imenovali kasneje. Ne, in pač na nek način ne, je del teh simulakrov je tudi umetnost, ne, v platonizmu. Se pravi, neka nenavadna afiniteta obstaja med umetnostjo in smetmi že na tej ravni, ne, recimo kritike platonizma. Rekel pa, ta afiniteta gre še dol, po moje. Ne, namreč, tako smeti kot umetnost, ne, pač, kolikor, ne, funkcionirajo, delujejo v nekem smislu subverzivno na realnost. Ne. Nek krog sodobnih filozofskih teorij govori o tej razliki med realnostjo in realnim. Realnost je tisto, ne, kar pač pravzaprav naše želje oblikujejo. Ne.
naše skupne fantazije, predstave o tem, kakšen je ta svet. Ne? Ampak potem pa znotraj te realnosti naletimo na neke delce, ki se naši pač te želelnemu svetu ne, pač opirajo, ne? Te manipulacije se odpirajo, ki enostavno so tukaj, ne? Ki pač kot neko neodvisno, avtonomno od nas, neodvisno realno obstajajo, tako kot Platonove dlake in tako naprej. Ne? In to so smeti. Ne? Zdaj, če je to... Če je to neke vrste metafizika smeti, ki jo imajo, ki jo one premorejo, pa mislim, da imajo smeti tudi seveda svojo etiko in politiko, ne? Da ne rečem svojo estetiko, potem bo verjetno, potem Sašo več povedal. Ne? Namreč, če pogledate ta idealizem, ne zdaj Platonov idealizem, ampak idealizem pač sodobne, moderne, materialne produkcije, jasno je, ne, da smo pač v zadnjih 100-ih do 150-ih letih recimo stopili v nek absolutno nov način bivanja človeka v tem čisto materialnem smislu. Prišlo je do neke popolne eksplozije produkcije na vseh področjih, ki jih niti ni treba posebej specificirati, ker je tako očitno. Ne? Od produkcije železa do produkcije ali pa reprodukcije samega človeka. Ne? Posod je neka produktivna eksplozija. Ne? Kaj to produkcijo omogoča? Ne? Seveda, to je veliko vprašanje, ne? In kompleksno. Ampak recimo vsaj ena recimo dimenzija tega je pač očitna. Ne? Če imate veliko produkcijo, imate tudi velik energetski tok. Ne? In energija je tisto, kar je nujen pogoj za produkcijo. Ne? In zdaj, če se, bi rekel, čisto na to materialno raven spustimo, 86% celotne globalne produkcije energije ne, predstavljajo fosilna goriva. 86%. Ne? In seveda, vemo, ne, pač fosilna goriva, ko izgorevajo, neizogibno proizvajajo CO2. Ne? Okolj, mi grede, 30 milijard ton letno tega CO2. Ne? Oglikovega dioksida. In CO2, ne, tukaj pogledajte, je neka tako rekoč idealna, paradigmatska smet. Ne. Smet neke vrste, ki je nevidna, smet, ki je brez vonja. Smet, ki pač v celotni produkciji praktično nima mesta, ne, skoraj za noc se ne uporablja CO2, skoraj vse, kar pa proizvajamo, pa proizvaja CO2. Ne. Je nek pač zgolj nek presežni, neuporabni rezultat produkcije, ki se z njim ni treba več posebej ukvarjati, ne, za razliko od nekaterih bolj materialnih smeti, strupenih odpadkov, ki jih pač moramo nekako vseeno handlati, gre CO2 v zrak, od povsod, iz naših avtomobilov, elektrarn in tako naprej. Ne. Se pravi, popolnoma se izgubi pogledu, ne, v tipu, predstavi, ne moti naše realnosti. Ne. In vendar ne, se ravno ta smet, ne, to, ki je na nek način esenca produkcije, se zna pač izkazati v prihodnosti za tisto najbolj realno, kar bo pravzaprav našo dosti bližno prihodnost verjetno formiralo v realnost, kakršna bo. Ne. No, rekel bi sam to še, da na koncu ne, seveda, ta podoba smeti kot nekega nesmiselnega realnega včasih lahko dobi tudi neko grozljivo podobo. Ne. Recimo, če se spomnite na tisto podobo mezenja nafte iz dna Mehiškega zaliva, ne, kjer je pač, te se je bilo tako čudovito, ne, imeli ste CNN, na enem kosu ekrana je bil tist trak, ne, kjer se kažejo pač gibanja delniških tečajev, v drugi košček ekrana je bil vse le tista vrtina, iz katere je tista črna snov mezela ven, ne, rekel, kot neko, rekel, realno pravzaprav, dejansko te produkcije, ki je na tistem traku tekla. Tako da, ja, smet kot realno, ne, tako mogoče samo apropo, pač recimo tem zadnjim dobrim akcijam, ne, ki se tukaj dogajajo v Sloveniji, kar se tiče čiščenja, ne, Slovenije, pa smeti niso tako preprosta stvar, ne, smeti ni mogoče očistiti, ne. Nimamo časa, da bi to razvijali naprej, ne? Ampak smeti po definiciji ni mogoče očistiti, smetmi se je treba ukvarjati. Zato je ta linija, ne, ki je tukaj, se mi zdi, Sedlaček razvija, tako pomembna tudi. Mislim, zanimiva. Dobro, zdaj, na koncu, ne, bi rekel sam, ko me je pač povabil, da pripravim ta tekst, sem se malo pogledal njegova raziskovanja, kakor jih je imel na netu, ne, predstavljena. In seveda zdaj lahko, da gre za mojo napačno interpretacijo, pač filozofija živi na nek način od napačnih interpretacij, ampak jaz pač bi rekel, kot neko transformativno točko njegovega dela pač berem tisti event izpred nekaj let, ko so šli s kolegi na smetišče in tam naredili piknik. Ne? Sej, mislim, da je tam odzadje predstavljen, skratka ta piknik na deponiji. Ne, ne si bo mišljen pač kot šala, ne? Ampak nič hudega, če je mišljen kot šala, toliko bolj. Ne?
Skratka, ta piknik na deponiji, ne, kjer pravi Sedlaček, da je povabil, pač ne, povabil sem nekaj prijateljev, citiram, v glavnem ljudi, ki se ukvarjajo z umetnostjo na piknik, ki je bil na mestnem svetišču. Na smetišču. Ja. Pravi, kljub neformalnemu značaju srečanja je celotni piknik prerastel v pravo umetniško akcijo, najbolj zaradi odurnega smrdu, ki ga povzroča metan, ki nastaja ob razkrajanju smeti. Vsi povabljeni pa so začeli raziskovati smetišče in njegove kreativne potenciale, predvsem zato, da bi se zamotili pred smradom, ki se širi po deponiji. A kljub neozdržnemu smradu, na katerega se s časom celo navadiš, pa lahko rečem, da je ljubljanska deponija pravzaprav prijetna izletniška točka na obrobju mesta, odkoder se razprostira pogled na celotno kotlino in okoliške hribe. To je nekaj sublimnega je tam očitno prisotnega bilo. Ne? Tako da, ne, tisto, kar v tem smislu se mi zdi pač pomembno, ne, pač to, mislim, sama ta intervencija lahko videti pač izredno provokativna. Ne, na eni strani pač umetniki grejo pač piknikirati na smetišče, po drugi strani vemo, ne, da je pač neka velika populacija svetovnega prebivalstva v nek način prisiljena živeti na smetišču. Ne, se pravi, mislim, gibel se tukaj Sedlaček na tej ironiji na robu. Ne, in je na nek način pomembno, ne, kako potem to, ta rob interpretirati. Ne. In pač to, zdaj pa bi res zaključil, ne, tisto, kar bi rekel cemu pikniku da pač pomen, ne, se mi zdi, je ravno način, ne, kako pravzaprav Sedlaček potem interpretira pojem reciklaža. Ne. Reciklaža pač kot neke rešitve, te zagate. Ne. Namreč, reciklaža, ne vemo, v neki pač običajni interpretaciji je pač nek proces, ki spreminja smeti v odpadke, ne, ki pač poskuša ponovno po možnosti brez preostanka te smeti vključiti v nek simbolni red, ne, pač kroženja produkcije. Ne. In seveda to je pomembno, dobro, pozitivno, ne, rekel, ampak krati moramo vedeti, ne, da pač te ideja reciklaže je v nekih specifičnih okoliščinah tudi nastala. Ne. Reciklažo so izumeli v japonskih avtomobilskih tovarnah, da bi, rekel, optimizirali svoj produkcijski proces. Ne. Reciklaža ni nastala pač kot neka ekološka ideja, reciklaža je nastala pač kot proces optimizacije. Ne. In nič proti reciklaži. Ne. Sam hočem reči to, ne, da pač reciklaža, kolikor je zgolj tehnična rešitev ali pa kolikor je zgolj predstavljena kot rešitev nekega tehničnega problema, pravzaprav ne odgovori na te bistvene zagate, te nore produkcije, ne, ki pač proizvaja vse le ta stalni preostanek smeti in tako naprej. Ne. Potrebujemo na nek način neko novo idejo reciklaže ali pa, da tako rečem, neko kritiko reciklaže, ne, ki ne bo zgolj, bi rekel, ta tehnična reciklaža in reprodukcija, ampak reciklaža na nekem drugem nivoju. Ne. Reciklaža, ki na nek način ne bi bila zgolj sredstvo za reprodukcijo, materialne produkcije, kot jo poznamo, ne, ampak ki bi bila nek način tudi sredstvo za subverzijo te materialne produkcije, kot jo poznamo. Ne, na isti način, ne, kot na nek način Platonove smeti, ne, subvertirajo ta njegov idealistični sistem. Ne. Lahko rečemo, da pač ta Sedlačkova reciklaža doskrat pravzaprav deluje kot subverzija nekega sistema produkcije, ne, od tistih opek, s katerimi so zagradili Interšpar in tako naprej do drugih, preko podobnih projektov. Hvala. Luka, Petja? Ja, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Jaz bi pravzaprav kar nadaljevala od tam nekje, ali pa bom imala iz enih delčkov, ki jih je Luka odprl, pri tem, ko bom poskušala počitale pogovor, nekako stavo spostaviti. Najprej moram reči, da mi je bilo res užitek pisati ta tekst za katalog in sicer zaradi ene sposobnosti ali pa ene prisotnosti humorja v Sašovih delih. Tako da se mi zdelo zelo fajn, ker si ti rekel, da kot filozof nisi čist prepričan, če se motiš ali filozofija na tem gradi, ampak da si videl, da če je bilo to bivanje ali pa piknik na smetišču pravzaprav neka šala. Ne? In jaz to nekako povezujem, jaz vidim v večini tvojih del eno vprašanje, eno šalo pravzaprav, ki človeka pretegnejo, nek humor pravzaprav, lepše povedan, ki človeka pretegnejo, ampak ga pretegnejo glih dovolj, da se pravzaprav začne z enimi vprašanji ali pa z enimi problemi, ki jih ti zastavljaš, ukvarjati. Tako da, in ta reciklaža je gotovo prisotna, ne? Seveda bi lahko takoj rekli, da piknik na smetišču gotovo ne more biti šala zaradi tega, ker v kontekstu tvojih ostalih del se vidi, da je to neka tema, ki jo
non-stop pač predeluješ in obdeluješ. Začela se je pa pravzaprav tam okoli leta 2002, a ne? Z enim projektom, ki ga pravzaprav nisi izvedel, pa bi ga mogoče opisal. Misliš živeti v reklami? Ja. Ja, v bistvu vse skup, ja, v bistvu nekako izvira, mislim... Jaz bi sam vprašala, ali se sliši, ali si podajamo ta mikrofon, ali kako? Ali ga držimo tako? No, nekako se vse skup začelo v bistvu z nakupovalnimi središči, no. Jaz sem tam pač odračeno sprot BTC-a, ne, ki se je v bistvu v 90-ih spremenil iz krokodiljansko te neke carinske sive cone, ne, pač v to novo središče mesta, ne, in so takrat začeli tudi te... billboardi rasti in tako naprej in pač nekrat pač hodil nekaj stanovanjski problem rešiti, ne, recimo, in se pač začel razmišljati, da bi začel živeti not, če bi se dalo, ko rekel, enega od teh reklamnih napisov naseliti, ne, spravo, pač notri nek prazen volumen in tako, poleg tega imajo še doskrat elektriko in tako naprej. Tako, to je bilo nekak neka taj, neko to vhodna točka, no, mislim, zdaj, tudi jaz sem se res probal zmeniti z temi, ki lastniki tega, ne, seveda v tisti fazi je bil ta projekt nekako pre megalomanski in tako naprej, ne, tako da sem pol, mi ni ostalo druge, kot da pač pristanem v, kako da začnem pri smeteh, ki so pač bile prisotne tam, ne, recimo konkretno prav, recimo te reklamni letake, ki so pač se nabirali pod poštni nabiralniki, recimo, ne, vsako jutro. Dejansko to v bloku, ne, takrat zgledali tako, da se nismo mogli nalepati tistih nalepk, ne, in si pač dejansko je vsako vzel isto pošto in ostalo je vrgu koš, ki se je hitro napolnil in dejansko je tam prišlo do ene barikade, ne, spravi. In nekako, ne, prišlo pol do te ideje, da bi se to zrecikliral, ne, tudi sama reciklaža, takrat, moram reči, ni bila tako zelo in, ne, kot je danes, ne, recimo. Nekako... Ja, ti si pravzaprav odgovarjal na ta neke pojave, ki so se dogajali v Sloveniji, ker sva ista generacija, ja. Sem jih tudi jaz nekako tako sledila in se mi to zdel fajn. Niso bili pa, kljub temu pa delujejo tvoja dela tudi vedno na neki širši ravni, se pravi, ti si imel kaselc poln reklam in iz tega je šla neka ideja za projekt, ki ga zdaj lahko gledate v eni od svojih verzij tam za vašimi ja, hrbti, v treh pa si z njimi ne, ja, tudi ja, ja. Dopolnil pač antične ustaline v galeriji. Tako, ja. No in mislim, je pač... Seveda šlo je za to, da se pač izkoristi, mislim, mislim, da so tudi neke momente, ki so moče malo spregledani in takrat recimo reciklaža je bila nekoliko zapostavljena. Zdaj, neko danes pač vsi govorijo o temu, ne. In je danes, koliko je že Luka rekel, moče prej bolj smiselna neka kritika tega, ne, ker pač to danes skoraj tu je že neka nova ideologija, v katero se praktično ne dvomi več, ne. Tako, tle vmes je prišlo do enega tega brata, no. Seveda so pa doskrat je ta tema nekako zdaj, ali, mislim, je strašljiva po ne strani po nekih podatkih, ne, pač, ki so grozljivi v smislu uničenja okolja, ali je zatežena, ker nas pač sili v neki, ne, da moramo pač čistiti, reciklirati, tako naprej. In tle, v tem, ravno zaradi tega je ta humor, se mi zdi, dober ta nekak umestnik, ne, mislim, da je tudi pri drugih projektih, ki moče niso čisto ekološke, pa se ukvarja s kakšnimi drugimi temami, ne, se zmer proba nekak preko humorja, no, nekak nagovarja. Se mi zdi, da je to rekel, dober umestnik, ta ki nagovarja, no. Pa hkrati tudi nekak razoroži to, rekel, težko temo, no, mislim jo. Ja, no, ta način. Lažje začnemo o njej pravzaprav razmišljati. Ja, lažje se nekak zaveš, pa ne vem, si nasmehneš, nekak se ti se prelepna te lažje. Lažje kot pa neka gora podatkov, no, ali pa, ne vem, ne, tudi v končni fazi neke grozljive slike, ki jih vidimo, ne vem, preko televizije, ne, ki so doskrat praktično že imuni na to, ne, se mi zdi, da je tle, kako nek humor še zmeraj, kako boljši ta hakalc nek način. Ne, ja, gotov in to do zdaj ti je verjetno najbolj uspel žicarjem, s katerim si tudi po moje dobil neko tako prepoznavnost, mogoče tudi nagrado v Hosi takrat ja. Zanga dobil. In ta žicar je bil pol tako, skozi se je govoril po celi Ljubljani, po celi Sloveniji, ja. Da je Sašo Sedlaček pa naredil ja, žicarjem. Ja, žicar, tako da povej, kakšna je bila pa zgodba pol pravzaprav zatem, ko je bil žicar narejen, ko je zbiral denar v galeriji in tudi v BTC City-u. Pol je pa še zgodba, ki je pa v Sloveniji verjetno ne poznamo tako dobro, ker si nadaljeval s projektom tudi prek naših meja. Ja, ne, sama ideja za žicar je v bistvu ravno tako iz nakupovalnih središč, ne, takrat se je v bistvu
začetek tega začetja. No. Smo lahko opazili, da je v bistvu mestno jedro bilo izpraznjeno, neko je ta, to obrobje ne, v bistvu postalo nek nov mestni center. Ne. In dejansko so večina ljudi je tam tudi prosti čas preživelo. Tako, ne. Tam so tudi kafiči pač za otroke, vse je poskrbljeno. Ampak pač, kar sem se opazil, da nekak slika kriko, družbe ni popolna. Ne. Namreč ni bilo brezdomcev, ki so se tako pojavili pač v 90-ih. Ne. Revčine in tega. Ne. Te so v bistvu se pojavljali tam na obrobju, po parkiriščih. Nisem imel stopa, ker je pač to privatiziran prostor. Ne. Tako da v bistvu so prišli na idejo, da bi, mislim, kako bi pa nekak naredil to sliko popolno. Ne. In seveda pač tega elektronskega odpada je tudi danes praktično to, da ga spravo, lahko nabereš praktično brez stroškov. Ne. In ideja je bila v tem, da se sestavi nek enostaven robot, ki bi ga lahko pač skoraj da vsakdo kopiral, ne. In da ga sprobamo pač noter v teh prostorih, kjer brezdomce ni dovoljeno, ne. No, in v bistvu razstava je bila najprej, v bistvu ni bila niti razstava, ampak najprej je v bistvu bil to poskus v BTC, sprav brez, ni se najavil kot umetniški projekt, ampak smo pač šta nekaj, da imamo en stroj, ki pač prosi za denar in če bi ga lahko postavilo in pač oblasti tam niso imeli nobenih problemov s tem, tudi pol, ko so videli, zakaj se gre, so rekli, da smo brez problema podaljšali in tako naprej. Presenetljivo je bilo tudi to, da so v bistvu ljudje dajali denar, kar je tudi v bistvu bilo eno vprašanje, ali se bo to sploh zgodilo. Ne? In dejansko se je pokazalo, da, mislim, da ljudje skoraj rajši dajo denar stroju, kot osebi, ker tudi danes naše življenje dostkrat preko teh umestnikov potekal. Rajši imamo koliko, nek umestnik kot pa pravo stvar. Ne? Uh-huh. Mislim, kot, no, še lepo, kasneje se je pač postavil tudi v galerijo, kasneje ne, pa bil seveda pol naslednja verzija bila narejena na Japonskem, ker recimo je zanimivo, da tega beračenja po cestah praktično sploh ne poznajo, ne, ker pač tudi do 90-ih pač so imeli ta ekonomsko rast, blazno in tako naprej. In tudi ne, zaradi časti in druge kulture pač tega ni, pač ni, ne poznajo tega fenomena. Ne. Pa ne v Tajvanu tudi, ne, ker recimo ima pa tudi primer, kjer iz mestnih središč dejansko izganjajo brezdomce. Ne. Tako da ta naprava ni koliko konkurenca ljudem, ne, ljudem, ampak je samo vstopa tja, kjer sprav neko nišo zapolni, sprav kjer nastane zaradi nekih pravil, ne, okolja, ne, pač ne, to mu v bistvu daje koliko neko legitimnost. Ne. Poleg tega je pa pač ima še to ekološko noto, da je narejen iz tega odpadne elektronike, ne, ki je zastojen praktično, ki lahko naberemo pač, ne, na cesti, pri postreših, doma, na smetišču, v končni fazi in tako. Mene še posebej takrat, ko sem zvedela, zato fasciniral podatek, da pravzaprav so ljudje delali da nisi samo ti delal žicarjev, ampak ker si navodilo brezplačno pač delil med ljudi s pomočjo interneta gor dol, so kar nastajali žicari, tako da si spodbujal tudi neko kreativnost, ker se mi zdi še en tak plus tega projekta, reciklažno kreativnost. Ja, navodila se tudi tle na en primer, to si jih lahko vzamete, ne, so pač na internetu. Robot je tako tehnološko nastal s pomočjo mojega očeta, to moram pač ne omeniti. No in pač to smo tudi izpopolnjevali, spravo več verzije tega robota bilo, treba ga je bilo internacionalizirati, ne, tako da je lahko posod ga priklopaš in tako naprej, tudi odpadje različni formati televizijski in tako naprej. No in pač še veda, ja, ta navodila so dostopna na internetu in vsakdo si lahko pač to vzajeme kontaktira, ne, in pač sestavi svojega. Tako so pač že nastali, zdaj pred dvema letoma je nastal v srednji šoli v Milano, ne, recimo so naredili v enem v enem četrti, ki je v bistvu tako reko, malo drinjena, ogromno teh priseljencev in tako naprej. No in so pač v tisti šoli sestavili enega tazga robota, ne. Celo napisali so neko rap pesem, ki jo pol tako da on rap, ampak to je pač njihova reko, kreativna izbira, da ga pač tako nekako ne, posodobijo. Lansko je tudi v Luksemburgu en sestavil tazga robota. Potem en kup tudi enih mailov sem dobil, ne, kot ne, mene bi iz Havajev, enkrat so pisali, da bi radi sestavili, pa se rekel, kaj pa bote z njim na Havajih, ne, so rekli, da bodo pač na plaži žicali turiste. Ne, ne, tako da, ja, pač ne sledim pa vsem, no, tako da, ja, očitno ne, se širi. Ne.
Ok, zdaj sem pa razmišljala, tam sem imel Havaj, ne? Na drugi strani je pa za tvoj opus pomembna Indija in sicer za ti zdaj opusa, ki se ukvarja, pa ne samo z odpadki, ampak konkretno s človeškim drekom in stranišči. Ne? In prvi projekt je nastal 2004 v sodelovanju z Lado Cerar, pol imamo pa še enega, ki se ukvarja z pač predelavo blata, ne? Ker mislim, da tudi bazira pravzaprav na, eni, na, na indijski tehnologiji. Ja, ja, ja. Na, ta prvi projekt Toilets Made in India je nastal leta 2004, ko so potovali v Indijo. V bistvu je tako nečudna pot je bila, še so iz Ljubljane v Beograd, Beograd, Moskva in pol Bombaj, pač tak let je bil. No, ko sem bila v Beogradu, je pač takrat bil razpis za kontinentalni zajtrk, to je pač ta nek oktobrski salon, pač neka velika manifestacija in se odločila, da se pač prijava, ne, se vzela, da se prijava in pač tudi razmišljala, ne, o kontinentalnem zajtrku, pač nekaj na to temo in pač seveda, ki vemo, kak je vsak zajtrk konča, ne. In tako pač prišla na, ne, in se spomnila tudi te Žižkove teze o obliki starišnjih škol in kako v njih prepoznava nacionalni karakter. No, ko sem tudi potvala po vseh teh, ne, po tej čudni poti, ne, so v bistvu so naletele na različne tipe teh WC-ev, ne. In potem se jih nekako odločila tam dati zvest, ker je bilo pač pocen, ne, in jih lepo pol v končni obliki, ne, naštela se jih pet različnih tipov in jih potem pripeljati nazaj v Evropo. In tudi ta drugi projekt, ne, ACDC WC, ne, je v bistvu, je v bistvu ravno tako en tak prenos iz vzhoda na zahod, ne. Gre za eno tehnologijo, ki so zdaj pred kratkim v Indiji razvili, imenuje se Dembandu, prvod bi bil nekje v pomoč revnim ali pa prijatelj revnih, nekaj v tem smislu se vsak prevaja. In je dejansko tehnologija, ki je namenjena za revne družine, ne, spravo da, spravo iz te domače, gre za dejansko predelane domače greznice, ki proizvajajo elektriko. Ne. In pač zaradi zdaj tehnološkega razvoja v Indiji v zadnjem času, ne, in pa pač po drugi strani še zmer velike revščine, je se to blazno prijel in s kitajskim generatorjem se to zelo pač hitro širi, ne. In se jaz pač skoraj nekje na pol utopično predstavljal to tehnologijo tudi nekje tle pri nas, ne. Sprav, moč nekaj čim kot pade standarda, lahko gledamo, ne. Ali pa pač tudi po drugi strani kot neko realnost pač, ne, ki nas moča čaka, ne. Se pravi, ne, domače greznice, ki iz katerih potem lahko, na katerih lahko dobivamo energijo za kuhanje, elektriko in tako naprej. Tako da pač nisem naredil teh par nekih prototipov, ki sprav prihodnosti nekaj, ne, na zahodu. Pol bi te pa še vprašala, v letošnjem pa drugi polovici lanskega leta si bil poleg tega, da si pripravljal tole pregledno razstavo pa katalog precej aktiven in ste nastali še dve umetniški deli, ne? Eno je tukaj za nami in ste ga zdaj verjetno že v večjih lupih si ogledali, tako da ga mogoče zelo natančno ni treba opisovati, ja, ampak mogoče pa treba opozoriti, a ja, no, bomo potem spet vklopali, pa gotovo treba opozoriti, da je, gre tukaj spet nekako za to, da tvoji projekti izhajajo iz nekih konkretnih dogodkov v prostoru, kjer se trenutno nahajaš, ne? Ja, no, v bistvu, te obada projekta, te licerade, ki vidite tukaj in ta video, v bistvu sta nastala nekako iz teksta, ki ga je napisal Luka. Zdaj se je pozabil naslov, bilo je v nedeljskem dnevniku, noter je bila. Vse v bistvu je tam malo reciklirano. Aha, ja, no, ja, vse v stilu, ja. No, in pač tam je bila pač zanimiva definicija med smetjo in odpadom, ne. Namreč, tam si zapisal, da je smet nekaj, kar štrli, ne, nekaj, kar nas moti, ne, in dejansko to hitro poberemo, to je kot pač nek papirček tukaj sred sobe, ne. Neko odpad je tisto, kar hitro zgine iz naših stanovanj, ki je nekako varno zrecikliran in pač smo podobno kot v WC školki, pač, ker zadeva pač hitro zgine in je pač vse je pač prav, ja, zrihtano, ne. No, in tako sem takrat dejansko začel razmišljati o tem elektronskem odpadu, ne, in pač naletel na te podatke o tem, kako pač iz teh pristanišč, v bistvu te naši tako zreciklirani računalniki, naši bivši, ne, laptopi, televizije in tako naprej, ne, ki, za katere mislim, da so nekako varno naši, ne, stari Windows 98, naši stari Apple-ovi računalniki, do katerih imamo pač nek ta skorda osebni odnos, ne. Dejansko nekako mislimo, da so varno zreciklirani, pač nekje v bistvu in so v tej fazi odpadne, postanejo smet, če le
nekje v deželah tretjega sveta. Ne. In v bistvu nekako logično delovanje je ta video tukaj vzadaj, ne, kjer sem pa pač zdaj seveda s tem digitalnim signalom, ne, se je se zgodi ta nek nov val nove tehnologije, ki seveda izpodrije staro, kot so te analogne televizije in tako naprej, ki je seveda mars doma danes že plazma doma in nima več stare katode in tako naprej. Ne. In, ne, najprej se me sprašujete, kje je ta katodna cev končala. Ne. In, no, in v bistvu v tem videu sem pač hotel narediti te smeti, ne, namesto da postanejo smeti v tretjem svetu, pač tukaj in zdaj, spravo, tako da smo pač organizirali to javno razbijanje teh televizij, ne, spravo, teh starih analognih katodnih televizorjev, pač tukaj, ne, in zdaj. Tako da te smeti so sigurno ostale tukaj pri nas, tako da so še zmeraj najbolj z nami, ne. Zdaj imam pa eno tako vprašanje, ki se mi porodi, porodil ob več priložnosti glede tvojega dela. Ena od njih je bila, da mogoče, ena od njih je bila, ko sem brala intervju med teboj pa Petrom Rakom, a ne? In gre za vprašanje, ki se pravzaprav non-stop pojavlja v okvirih sodobne umetnosti, kamor tvoji projekti pač nedvomno sodijo. In sicer je to zdaj mogoče pri tvojih še bolj eksplicitno, ker gre dejansko za smeti, za drek, za ene stvari, ki so kao grde, umazane. Ne? Forma tvojih del pa pol, ko nastanejo, je pa večinoma pravzaprav izčiščena, lepa, funkcionira. Pa me zanima in mislim, da je to treba vedno znova razlagati, kakšen je tvoj odnos zdaj do te forme, ki je lepa umetnosti, ki se pol, ne vem, mogoče zelo popreproščeno, hiter prenese, da je zdaj to prodajni artefakt, pa pač kako se izkorišča neke teme v sodobni umetnosti, zato da pač umetnik uspene, zato da bi se v njih dejansko odpiralo vprašanja, pa me zanima, kakšen je tvoj pogled na to. Ja, zdaj, v bistvu, zdaj vsi vemo, da so smeti pač grde, umazene, smrdijo. Ne? In v bistvu, kar sem jaz tle probil iz tega narediti, je pač nekaj drugega, spravo nek drug pogled. Spravo narediti nekaj, moče ne lih lepega, ampak moče prej nekaj jasno definiranega, z neko jasno idejo in pa z nekim pač humornim momentom. Ne. In seveda z nekim, rezultat pa je seveda nek ta formalni nosilj, spravo neka ta prezentacija tega, ne, ki v končni fazi je seveda, galerijska je, gre v umetnostni sistem. Ne. Ker v končni fazi tudi celotna ta produkcija se nekako, se dejansko producira, ne, iz tega, izhaja iz umetnostnega sistema in seveda znotraj tega tudi deluje. No, ne. Neče sem odgovoril na to vprašanje, čisto. Po moje si. Ja, okay. Janoč, jaz se vam vsem najlep zahvaljujem, ko ste poslušali tole našo debato in vas vabim verjetno k ogledu razstave. Tako je, ja. Ja, hvala. Predvsem najlepša hvala vsem trem. Moje se zaslužijo en aplavz, če ne. Hvala tega še enkrat Sašu Sedlačku za lucidne ideje, za njihove dovršene izvedbe, ki jih seveda danes tukaj predstavljamo. Hvala tudi Luki in Peti za njune prispevke, njuna razmišljanja. Mislim, da je s tem razstava lahko uradno odprta za ogled. Izvolite, sprehodite se. Popite kozarček vina. Hvala lepa. Še mi zamakamo.